Spoštovani gospod predsednik, gospoda Lačkova, zakaj zaradi slabih rezultatov vedno zamenjajo trenerje, ne pa tudi igralce? Mi bo pojasnil selektor Srečko Katanec. Živjo. Dobar večer. Ok, daj, prvo ne, se vam zdi to fer, ne? Ne, seveda se mi ne zdi fer, sam tako je danes v nogometu, pa tudi v drugih športih. Ok, dobro, vi zagovarjate tezo, da bi bilo treba najprej zamenjati igralce, šele na to trenerja, ne? Ma, definitivno sam tega si noben ne upam. Ja, pa dobro, zakaj si noben tega ne upam, ne? Ja, se vidiš vsak dan odleti, kakšen zdele je na tapeti, recimo Van Gaal v Manchesteru. Ki bi ga zamenjal Mourinho, ne, ki je pred enim mesecem odletel iz Chelsea, ne? Maj, tako, to je tako, imaš top 10 trenerjev, ki skozi kolobarjev med največjimi klubi. Ok, dobro, to mi je jasno, ampak kako se počuti trener v situaciji, ko ve, da so mu dnevi štetine? Ja, grozen se je počutiti, koga pa lahko narediš za mene z 2-3 igrače, ki so ti problematični, pol ekipe, če je treba, sam kaj, ki imaš na klopi, še v glavnem še slabše o tistih na terenu, ni izhoda za čaran krok. Ampak zakaj nimate v pogodbi odpovednega roka, recimo 30 dni, ne? Zakaj morate spokati takoj, ne? Ma kako odpovedni rok, ne? To, pa kdo te v tam še en mesec gledal, pride nov trener, začne se nova zgodba, ti si tam lanski sneg. Ok, dobro, to mi je jasno, ampak deva reči je kršno o tem pozitivnem šoku, ne? Ki se običajno zgodi s prihodom novega trenerja, ne? A je to dejansko fama, a je res dejansko kaj na tem, ne? Ma, to je čista psiha, vsi igralci se hočejo dokazati pred novim trenerjem, pa dajo 120% od sebe, prej so bili na 60, ne, tukaj ni neke filozofije. Ne. Ok, dobro, to mi je jasno, ampak potem dejansko se splača menjati trenerja, ki iz igralcev ne potegne tistega, česar so dejansko sposobni. Nisem rekel, da se ne splača, rekel sem, da ni fer. Ok, dobro, mrzkaj na tem svetu ni fer, ne. Srečko, hvala, ki si bil moj gost. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, mi pa se vidimo naslednji teden v bistvenem času na istem kanalu. Živjo, dio, te, thanks.